Moja prva knjiga, ki sem jo napisal, so bile Vrata. Zato, da sem dobil toliko fotografij v teh vrat, sva z ženo hodila 10 let na dopuste, na izlete in kamor sva šla, sva zmeraj fotografirala vrata. En večer sem šel spat, sem se pa spomnil na pesmico in sem vstal in sem jo zapisal. Vrata, vrata, ne tista rajska zlata, pa vendar neizmerno bogata. Vrata, v klesan kamen objeta, ali samo med tramovje pripeta. Vrata rezlana, vrata lesena, vrata kovana, spet drugič kovana. Vrata kovana, lepa rezlana, včasih kakor cerkveni oltar spoštovana, včasih pozabljena kot zakleta, končno najdena in v objektiv ujeta. Naslednja knjiga, ki sem jo pisal, je bila, meni se zdi, ta 6. po vrsti ali pa ta 5. In tam sem pisal v narečju in poknjižena verzija. Bom jaz prebral tukaj eno knjigo, eno zgodbo, ki je pisana narečno in se je nanašal na furo. No, prebral vam bom eno zgodbo iz moje knjige, ki je šla pod naslovom Vaške zgodbe in običaji. Fura brez fajfe je naslov te zgodbe. Ta največ hudič zaradi fajfe je bil enkrat, ki je še z volom fural les z ovce. Še poj, ki je bil že star in ga ni prav nič več rad spominul na to zgodbo. Skoraj se je rekel, da ga bo še zmeraj malo sram. Najraje videl, da takrat, ko si to naredil, obeden za to ne zvedel. Pa pravijo, če vesta dva, poje cel svet. Vedel sta pa dva, on pa njegova minca. Takrat je zjutraj naprej govoril v čule, na čule je privezal vse četne, ki jih je nucal, zaštokal kap spenat med furo, da se je les lepo pripeljal v dolino. Tle zraven je pasal še kvamfnek, s kvamfami pa štekanje, s kjermi je četne pa štokel kap zabijal. Vzrok, v ruzok mu je minca nabasala kešt za malco, brez maske, brez zaske, kobase, pa brez takršenga, človek ne bi dohcajt hodil na ovco. Boj to sred zime, pa mraz, da je kar škripal sneh pod švedri. Hejscik, je rekel, pognal vova, pa sta šla čepreče in ovce. Čez Gmajno, čez most na Save, je mraz še bolj pritisnil, tako da je oča mogel krogalc na pruštah v gor zavihati. Ksiht mu je pa tudi čist pomrznil. Vovo je odmavljena vesela ledena sveča, z nosu se mu je pa kar kadil. No, ko sta zavil v Gabevo, gor v Ilovco, je Bog malo počul, oča je segel v žep po fajfo, fajfe pa ni bunger. Da bi cel dan brez fajfe na ovce, to se še ni zgodilo. Hočem reči, je rekel na glas, pa tudi danes se ne bo. Na hiter je v čule zapeljal spote, vova privezal za brino, pa hiter, kakor je mogel, šel domov po fajfo. Dober, da bo še tako zgodaj, da ga oben ni srečal. Ki je prinoril domov, se ga je mince v Orenku strašila.
Ja, Janez, koga si je pa zgodbo? Koga, je rekel. Fajfo sem pozabil. Minca ga je pogledala, stopila 2 šrita nazaj in rekla, ja, krišč, cel imaš v ustih. Pa ni čakala, da bo kaj rekel, ampak je hiter smuknila v kuhno, da se ne bi še kaj hujšega dogodilo. Ko je ostal sam, je segel z roko varžet po fajlcah, prižgal fajfo, ki jo je že zjutraj nabasal, in prav po tuhninu šel čez vas preče Save in Njivovce. Sreč ga tudi zdaj ni noben videl. Ki je prišel do vova, ga je odvezal, je bil še tako jezen, da je vova palcem 3-krat žvajzno čez puku, da je vov kar poskočil. Poj sta šla grven brez počivana. Če se je vov malo ustavil, je že padel po rebrah. Fajfa mu je že davno ugasnila, šele na vršanje se je spet spomnil nano. Je vzel z ust, natvačil tobak, prižgal, potegnil, spet 2-krat zakrel, še enkrat žvajznil vova čez puku, poje se je pomiril in od tle naprej je šlo vse kakor po navadi. Gor na babe je že pustil vova malo počivati, sam je potegnil spet malo kraščga, pa pognal, če priče parka.